Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice, zunaj, na hladnem, zgodaj zjutraj je še in jaz sem na taboru pred enem izmed blokov, kajti se veste, ko je tako hladno, je eden izmed največjih problemov ta, da seveda se zaledeni ključavnica na avtomobilu, da morda avtomobil ne vžge in podobni problemi, zato sem se odločil, da seveda preverim, kaj situacija tukaj v Mariboru. No, ob meni pa je tudi gospod Ferš, ki prihaja iz, oziroma je predstavnik podjetja z Zlina DOO in imajo na tržišču povsem nov produkt, ki naj bi rešil vse probleme, kadarkoli oziroma kakorkoli povezane z nizkimi temperaturami. Gospod Ferš, dober dan, torej zmrzlina DOO iz Ljubljane. Najprej jaz Mariborčan. Aha, no sej mi problema. Jaz imam zastopstvo tu za severovzhodno Slovenijo, da ne bo kake pomote. Ampak ja, firma prihaja iz Ljubljane in imate nov revolucionarni produkt, gospod Ferš, ne? Ja, v tej široki paleti izdelkov, ki pač ima ta firma, smo zdaj na tržišče lansirali eno novo in sicer imenuje se Antiledex. Antiledex. Antiledex, smrt ledu, ne? Zdaj tudi ime vse pove, ne? Zdaj v neke podrobnosti se ne izpuščam, samo povejo, da v bistvu je to en revolucionarni dosežek na področju... Ja, odmrzovanja, torej ne. Odmrzovanja. Zdaj mene zanima, sem jaz, gospod Ferš, dobro, to ste rekli, antiledek, smrt ledu, ampak ste vi to preverili, je ta zadeva testirana? Prvi test, ki smo ga naredili, je bilo v Bohovi, sicer v hladilnici, to smo en liter takega vrgli, ker mon povedal, da je zlati del 6 v 2 urah zgnil, alarm se je vklopil, gasilci so prišli, policija, vse. A tak je to dejansko smrt ledu, tak močna? Tak, če se preprosto izrazim, poletje vžgalo nut v sredi hladilnice, bohovi res. Ja, pa če, recimo, če kar pogledava gospod Ferš, gledajte, tam je en gospod pri avtu, pa če bi kar stopla... To je že idealne, vidim ga. Primer za antiledek smrt ledu. Dobar dan, reporter Milan. Kaj? Pozdravljeni, reporter Milan, dobro jutro. Dobro jutro. Beži bek, če bi ne gre vrat odpred. Kaj se vam je? Aha, no, morda ima rešitev tu, gospod Ferš. Čude, gospod, dobro dan, jaz sem gospod Ferš, sem predstavnik firme ljubljanske. Kaj, avto kradeš? Ne, gledajte, jaz vam... Samo to mi labo maga, da gledajte, jaz vam tu en revolucionarn izdelek imam na področju odmrzovanja in sicer antiledek, smrt ledu se imenuje. Češ, nabijem vas, veš kam s todimi antiledek si pa z temi fintami. Lani sem to kupil, malo flaško pisalo, par kapljic in šprica noter, prikupe namo znovu do aprila noter. Čude, lani, to je bilo neka druga, ker lani še tega ni bilo, mi smo letos to... Daj, nema me, to je ena buk... Če bi zdaj probali, dejansko... Ne bo mi nič... Ja, pa ne bo mi probavo, ker jim bo te vse zmrzno. Eno kapljico, gospod, samo. Vse jim bo zmrzno. Res ne. Daj, beži. Gledajte, led bote videli, kak se bo umaknul. Videli ga bote. No, torej ne pustite, ne? Kaj dobiš gor Ljubljana? No, to je firma, ki pač to proizvaja. Daj, beži mi s toto meglo, čuješ prasec, beži mi bek tu, pa kaj mi ti ne gre zadnji? Nič, ok, vrejo, torej boste sami rešili, pravite, ne, dobro. Ja, gospod Ferš, ni šlo, ne? No, zdaj ljudje so še pač nezaupljivi, ne, dosti teh novih stvari, ampak ko bo enkrat tak daleč, bote videli, da bo to se razširilo, ne? No, gledajte, kaj pa tam naprej ena gospa, no, sicer pri... Ta gospa bo verjetno lažje. Ja, ki je tu pri limuzini, stoji malo že priletna, ampak dobro, danes je očitno vse možno. Dobar dan, gospa, reporter Milan. Dobar dan. Dobar dan, gospa, kaj se vam, vrata zmrzna, ali kaj da... Kaj? Vrate, če se vam zmrzne. Ne, sinek, počivam, križ me boli, sem se malo prijela, pa sem se zraven zalimala. A ja. Taki mraz je, ja. Tako včasih. Ja, kaj se vam lahko pomagamo? Moj mož je za puško prijel, pa bolj več ni mogel drug dobiti. Taki mraz je bil včasih, ja, ko so branili. Pa so ga tak dobili. No, dobro, gospa, gledajte, tu imamo eno rešitev za vas, gospod Ferče, bi ker... Ja, dvignite me, bek, jaz sem se zalimala zraven. Ne bo šlo tak. Gledajte, tu, gospa, malo narahlo vas bomo polili za to novo tekočino, antiledek. Pa ne, jaz sem že tak prehlajena, kam bote me polivali, me križ tak boli. Ne, tu par kaplic, samo, gospa, gore. Po roki, tu dve kaplice. Joj, sine, kam bo to peče, au. To je bila še ena resnica, da se ne posebite, resnica ni plenica, pa vendar marsikom smrti. Kaj ste me zdaj pustila tu? Se pričakajte, ne, gospa, se pride rešilec. Kaj ste me pustila samo?